Sem to, kar kuham. Zato ustvarjam iz najbolj pristnega, kar ponuja narava. Sem to, za kogar kuham. Zato pripravljam vse, kar imajo najraje tisti, ki jih imam najraje. Sem to, kar postrežem. Zato na krožnik postavim le tisto, kar je v mojih očeh popolno. Jed pa bo izjemna šele tedaj, ko jo pripravim po svoje. Najboljše iz narave. Po tvojem okusu. Zlato polje.